Dobrodošli na portalu Trajnostna mobilnost v mestu Maribor. Portal predstavlja enotno vstopno točko za področje trajnostne mobilnosti v mestu Maribor, kjer so podatki predstavljeni na enostaven, dostopen in pregleden način. Portal zasleduje dva temeljna cilja. Ponuja grafično predstavitev mobilnostnih navad prebivalcev in obiskovalcev Maribora ter predstavlja podatkovne zbirke iz področja trajnostne mobilnosti v Mariboru v obliki odprtih podatkov. Portal omogoča tudi prehod na prostorski pregledovalnik, ki na karti prikazuje informacije o trajnostni mobilnosti. Prav tako je iz portala možen prehod na metapodatkovni sistem, ki vsebuje popis tematik trajnostne mobilnosti. Na dnu portala so navedene posamezne hitre povezave in ponudniki trajnostne mobilnosti v mestu Maribor, opis projekta ter kontaktni podatki. Področje mobilnostne navade prikazuje rezultate ankete o mobilnostnih navadah prebivalcev in obiskovalcev Maribora. Anketiranje se izvaja enkrat letno v času Evropskega tedna mobilnosti. Področje podatki in storitve prikazuje nabor prosto dostopnih in razpoložljivih podatkov in informacij iz področja trajnostne mobilnosti v Mariboru, ki so na voljo v obliki odprtih podatkov. Odprti podatki so informacije, evidence in zbirke, ki nastajajo pri delu organov javnega sektorja in so prosti ter brezplačno dostopni. Podatki in storitve so na voljo v naslednjih vsebinskih sklopih: podatkovni sloji, statistični kazalci, ponudba v realnem času. Pri sklopu ponudba v realnem času je poleg naziva in kratkega opisa na voljo povezava do programskega vmesnika. Pri sklopu statistični kazalci so zbrani statistični podatki, ki odražajo stanje trajnostne mobilnosti v mestni občini Maribor. Omogočen je prenos teh podatkov v lokalno okolje, v tabelarični obliki v formatu Excel, kot celoto ali vsak kazalec posebej. Pri sklopu podatkovni sloji je poleg naziva in kratkega opisa na voljo prikaz v spletnem pregledovalniku, preusmeritev na metapodatkovni opis, prenos podatkov v obliki prostorskega sloja, format Shape, povezava do podatkovnega spletnega servisa, WFS, povezava do kartografskega spletnega servisa, WMS. Portal omogoča tudi prehod na prostorski pregledovalnik, ki na karti prikazuje informacije iz področja trajnostne mobilnosti. Prostorski pregledovalnik je vključen v prostorski portal Mestne občine Maribor. To pomeni, da do njega lahko dostopate tudi preko spletne povezave prostor.maribor.si in nato izberete polje Trajnostna mobilnost v mestu Maribor. Prostorski pregledovalnik je sestavljen iz naslednjih sklopov: iskalnik, vsebina pregledovalnika s prikazom legend posamičnih slojev. Omogočen je tudi prehod na metapodatkovni opis posamične vsebine, izbira podlag. Privzeta opcija je OpenStreetMap. Na voljo je tudi digitalni ortofoto ali izklop podlage. Podatki so razdeljeni na 6 področij, kar zagotavlja lažje iskanje in boljšo preglednost. Izberemo želeno področje in zbirko podatkov. Na izbranem področju je potrebno vklopiti le sloje podatkov, ki jih želimo pregledovati. Sloji, ki so na voljo, so na primer območja pešcon, taktilne oznake za slepe in slabovidne, kolesarnice, kolesarska stojala in podobno. S klikom na i pridemo do metapodatkovnega opisa posameznega podatkovnega sloja. Do metapodatkovnih opisov podatkov trajnostne mobilnosti lahko pridemo tudi preko portala Trajnostne mobilnosti. Metapodatkovni opisi služijo uporabnikom za lažjo predstavo, kaj podatki predstavljajo, kako ažurni so, kdo je njihov skrbnik, v kakšni ločljivosti so pripravljeni in podobno. Vsaka zbirka podatkov ima svoj metapodatkovni opis, ki omogoča, da se na enostaven in hiter način seznanite z osnovnimi informacijami o evidencah, kot na primer o vsebini, namenu, uporabnosti in kakovosti podatkov, o lastnikih, vzdrževalcih in distributerjih prostorskih podatkov ter vse druge informacije, potrebne za pravilno in smotrno izbiro ter uporabo prostorskih podatkov. Portal Trajnostna mobilnost v mestu Maribor omogoča prikaz podatkov z področja trajnostne mobilnosti na pregleden in enostaven način. Nudi možnost brezplačne in enostavne ponovne uporabe odprtih podatkov. S pomočjo le-teh lahko ustvarite nove izdelke ali storitve z dodano vrednostjo. Namenjen je različnim ciljnim skupinam uporabnikov, kot na primer občanom, podjetjem, raziskovalcem, študentom in mestni upravi Mestne občine Maribor.
Portal je bil vzpostavljen v okviru projekta Melinda, sofinanciranem strani programa Interreg območje Alp, kjer je mestna občina Maribor sodelovala skupaj s projektnim partnerjem Univerzo v Mariboru, Fakulteto za gradbeništvo, prometno inženirstvo in arhitekturo. Želimo si, da bi bili podatki iz portala učinkovito uporabljeni. Prijazno vabljeni k obisku.